Ivica. Vsaka svoje ekipo zbrala, začneš ti, Ana. Ja, Deja, Sven, Janja, Vanessa, Leja, Sven, Maj, Vanja, Kristjan, Gašper. Pa ne, to pa si je. Ana. Mirko. Tako, učenci, v uvodu smo si pogledali že kar nekaj v vesolju, v nadaljevanju pa boste sami delali seminarske naloge in to v parih. Razdelila sem vas pa takole. Iva in Janja, ki sta skupaj, Kristjan in Deja, Sven in Leja, Vanessa Vanja, Andreja Gašper, Luka kot Linda, ter Ana in Mirko. Pa ne, spet jo. Tako, naloge so znane in se boste potem kar lotili dela. Ja, prosim, Sven. Lahko naredimo PowerPoint. Seveda, tudi PowerPointi so zaželeni. Tako, učenci, ne pozabite na domačo nalogo. Vidanje. Čidrica, samo ako zdejo, prosim. Ne morem zdržati, te že ima svoj par. Ja, ampak jaz res ne je borala s tem mir, kot to. Poglej, žal ne gre drugače. Pari so taki, kot smo se dogovorili. Prosim. Ne bi tako ni noben zadovoljen s svojim parom. On obvlada fiziko in mislim, da vama bo šlo skupaj odlično. Od njega se boš lahko tudi kaj naučila, boš videla. Okej, okay, adijo. Zdanje. Jabok. O, zajčka imaš, jo, kak je lep, jaz bi ga tudi rada imela, sem mi ne dovolijo. Miki mu je ime. Res, kaj pa to? S tem si brusi zobe, ker mu skos rastejo. Aja, jo, kak je lep, kaj pa je? Tam ima še ena bombončka, lahko ga malo nahraniš. Ne boj se, sej ne bo ugrizlo. Kak lep zajček. Ja, to je kunc, veš? Zajcev se ne da v domačit. A ja. Pa še vidiš, ko ima dlako okoli vrtu, je take posebne vrste. Kaj ga lahko malo zavem? Ne, veš, morava se spraviti v seminarski nalogi. A ja, pa res, ja. Joj, sem nekaj iskala, nisem nič našla, veš, ti si kaj našel? Ja, jaz sem ful knjig najdu, pa na internetu je tudi velik tega. Se ti lahko pokažem, ampak prvo ti moram pa to pokazati, le. Wow. Veš, kaj je to? 3D slika. Mars. Vidiš? Veš, zakaj so to slikali 3D tehniki? Zakaj? Ker so mislili, da bi najlažje raziskali površje. A ja. Evo, le, Ana, ta kup kamnov se bo poimenoval Skalnjak, kot vrt. Wow. Jaz sem pa mislila, da je rdeč. Yes. To je sam pesek, ja. Kaj to bomo tudi uporabila v seminarski? Ana, kaj si ti pozabila, kaj imam idla za seminarsko? A ja, tiste galaksije pa... Zvezdne kopice in meglice. Ja. Ja, se sem že PowerPoint naredila. A ja, jaz sem pa tak mislila, kak bomo to. Ne, se to je čisto enostavno, ti bom pokazal. Kak se ti pa kaj barva dopade? Ja, je dober, tak modra, vesoljska pa to. Ja. No, vidiš, tukaj sem opisal najbližjo galaksijo, najbolj vidno galaksijo. Ja, Andromeda, ne? Kaj pa animacije, so ti všeč? Ja, okej, je. No, jebo, tukaj sem pa še podrobno gledal, oziroma malo našo galaksijo, ne? Ja, sem kaj najbolj pol boljš, da bi našo galaksijo najprej pa pol Andromedo. Ja, imaš prav, lahko bi začel z našo galaksijo, ne? Ja. Bom to zamenil pol. No, to je pa še meglica, ful lepa, ne? Ja, ful dobro si to naredil, to mi je všeč. Ja, se jaz to rad delam. No, pa bomo pa tisto še spremenili, ne? Vire pa že itak imamo. Ja, okej, je. Jo, Mirko, veš, jaz sem res mislila, da bo stal ful tež delati, pa da sedi tak, no, sej, mislim, tak... Ja, nisi edina, kot ko misli. Ja, res grem preveč, mislim, prevečkrat na prvo žogo. No, dajmo zdaj to dokončati.
Ja, najboljši PowerPoint bova imela. Mirko, pel psa ven. Ja, mami. Jozus, bi treba tega psa pel. Samo štud, kaj dobro, kaj grem lahko s tabo, kaj bom lahko jaz pelala. Ja, lahko, ja. Koliko dolga pa že imaš, Mirko? 2 leti. A ja, to je tarjena. Ja, višavski. Sta, s tabo je vse dobro? Kaj pa ne bi bilo? Pa imaš vročino? Ne. D5 gremamo. To je vse dobro. Vem, kaj dela s tem pacijentom. Trga se je. Ja. Sem mislila, da ni jak. Sprav ne vem, kaj dela s tem pacijentom. Trga se je. Ja.